dve stvari oziroma tri bi nekakrat danes povedal. Prva zadeva je Lizbonski paket, ki je bil objavljen včeraj, ki ga sestavlja strateško poročilo, ocen nacionalnih programov reform in pa integrirane smernice in reformni barometer, ki ga je 4. decembra se mi zdi objavil Business Europe. Kakšni so osnovni poudarki, kar se strateškega poročila tiče, nas veseli, da so naši napori, ki smo jih vlagali že v času priprav na predsedovanje, nekatere ideje, ki smo jih lansirali, že ugrajene v predlog komisije. Kar se tiče ocene nacionalnih reformnih programov, mislim, da je poročilo pohvalno, Slovenijo oziroma napredek Slovenije ocenjujejo kot dober in morda še boljši primerjalno je rezultat, ki smo ga dosegli pri ocenjevanju Združenja Business Europe, kjer bomo vam pokazali oziroma boste dobili gradivo, kjer je Slovenija skoraj desno v neki tabeli, ki kaže, kako se države razvijajo na eni strani, na eni koordinati in kako se reformirajo na drugi. Morda začetek v zvezi s strateškim poročilom. Tisto, kar nam je všeč, je seveda poročilo kot celota, predstavlja dobro osnovo za naše predsedovanje oziroma za razpravo, ki se bo na različnih formacijah vodila tako o tem strateškem poročilu, kot seveda tudi o ocenah nacionalnih programov reform. Mogoče to kaže poudariti, to je predlog komisije za ocene nacionalnih programov reform, ki jih bodo sedaj obravnavali različni sveti, kjer bodo prihajale pripombe, kritike, dopolnila držav članic, predvsem seveda tam, kjer je to poročilo do njih kritično. Pripravljena bo nova verzija in seveda to verzijo bo potem predvidoma sprejemal marčni Evropski svet pod našim predsedstvom. Torej, v tem strateškem poročilu, predvsem v Barrosovem vodu, povzetku, lahko pravzaprav najdemo kar nekaj tem, ki smo jih napovedovali kot pomembne teme dosjeja Lizbonska strategija v času našega predsedovanja. Tako se pojavi beseda ustvarjalnost, ob boku besedi inovativnost. Pojavlja se ideja o peti svoboščini, o prostem pretoku znanja. To je lansiral naš komisar Potočnik, mi smo to podpirali, kaže na to, da Slovenci nekako enotno delujemo, ko gre za cilje predsedovanja. Poudarek je na krožni varnosti, realističen pogled na okoljske spremembe, naprimer vlaganje v stavbno infrastrukturo, zmanjšanje porabe energije v stavbah, poziv, da naj bi vlade za svojimi javnimi naročili, s svojimi objekti postale zgled pri javnem naročanju oziroma sploh, kako se tega problema lotevati. Tudi integrirane smernice priporočajo, torej tudi oni, da naj se ne bi spreminjale, ker bo to omogočilo pravzaprav hitrejši prehod v nov cikel Lizbonske strategije. Morda strateško poročilo je nekoliko dolg dokument. Jaz sem prepričan, da so slovenski novinarji predvsej bolj spremljali to poročilo o napredku Slovenije, vendar je tudi v strateškem poročilu Slovenija izpostavljena kot pozitiven zgled, ko gre za gospodarske rezultate oziroma za približevanje novih članic starim, skupaj z baltskimi državami, Slovaško in Češko. Če citiram, v prvem triletnem obdobju je med najboljšimi rezultati dosegle, kot rečeno, baltske države, Slovaška, Češka in Slovenija. Kar se tiče ocene nacionalnega programa reform, veste, da smo imeli tukaj obisk komisije, enkrat poleti, da smo potem oktobra napisali poročilo, ki so ga zdaj na komisiji obravnavali. Ocena je, kot rečeno, pozitivna. Tisti, ki te stvari bolj spremljamo, smo zelo pozorni, piše good progress, some progress, moderate progress, very good progress in tako naprej. Torej, dobili smo oceno dober napredek, skupaj s še 9 državami, 6 ima pa oceno very good progress. Druga zadeva, s katero se nekako primerjajo države med seboj, je koliko teh glavnih priporočil ima katera od držav. Tukaj 6 držav nima
posebnega priporočila, 3 države imajo 1 priporočilo, 7 držav, tako kot Slovenija, 2 priporočili in 11 držav več kot 2 priporočili. Tukaj smo nekje v sredini ali pa v skupno, če bi gledali nekje v boljši polovici. Pod temi glavnimi priporočili so še tako imenovani points to watch, točke, ki jih kaže opazovati. Te točke so v letošnjem poročilu 4, lani jih je bilo 8, kar kaže pravzaprav na velik napredek. Kolikor smo mi lahko ugotovili, je napredek Slovenije na tem področju med vsemi članicami pravzaprav največji. V glavnem se je število priporočilo hranilo, tudi pri drugih državah so podobna, kot so bila. Prav pri teh points to watch je bilo sprememb več in Slovenija je tukaj kar nekaj stvari, ki so nam jih lani učitali, odkljukala. Služba vlade za razvoj je vesela te ocene, zato ker vidimo komisijo, vidimo tako ocenjevanje kot dodatno spodbudo reformnim procesom v Sloveniji. Mislim, da je dobro, da včasih dobimo tako pohvale, predvsem so pa koristne kritike od zunaj, da morda lažje sprožimo dialog o kakšni temi, za katero se služba vlade za razvoj zaveda, da je potrebna, pa seveda tudi o kakšni temi, o pomembnosti, katere bi bilo potrebno nekaj več razumevanja, soglasja tudi v okviru drugih deležnikov. Ocena nacionalnega programa reform in napredka posameznih držav je ocena držav, seveda primarno ocena vlad, vendar je branje zanimivo za različne deležnike, tudi za civilno družbo, za sindikate, za študentsko organizacijo, za različna profesionalna združenja, cehe, seveda za socialne partnerje, za parlament, za stranke, kajti za veliko od teh reform oziroma napredka, ki ga želimo doseči, pravzaprav potrebujemo soglasje, ki je širše od soglasja, ki ga je mogoče doseči znotraj koalicije.